ja, če se ekipa, celotna ekipa ne drži nekih principov, ki smo jih na treningu postavili, take ekipe, ki je Kranjska Gora, enostavno ne more zmagati. In danes so bili definitivno boljši, naša ekipa pa ne more v zadnji četrtini začeti igrati in to je bil razlog za poraz. Zakaj pač ni bilo tega dogovora oziroma upoštevanja tega dogovora? Ne vem, enostavno ni tiste te prave koncentracije, tudi nekako, ko smo videli, nobene želje ni bilo na igrišči odprve do zadnje, tako da ne vem, po mojem je tudi taka koncentracija, no, da... Verjetno pa lahko ta poraz tudi koristen? Ja, vsaka šola nekaj stane, tako da upam, da sem sigurno nekaj iz tega naučila, upam, da se bojo tudi druge igravke, da se res skupaj usedemo, ker enostavno zadnje tekme res slabo igramo. Na treningi nam gre dober, ampak kot sem rekla, ni tiste prave želje in pa borbe, da bi res tako ekipo zmagali.